Glasovi svetov. Svetov. Med obnovo pastirskih kalov, ki jih uporabljajo za napajanje živine, so v Čadrgu nad Tolminom naleteli na potopljene in zasute hlode. Jani in Gorazd Kutin z čadrške kmetije pri Križarju sta najdbo prepoznala kot jelko. Ker pa jelke tam že dolgo ne rasejo več, sta vzorce hlodov predala v analizo. Radiokarbonska analiza C14, ki jo je izvedel laboratorij na Dunaju, je pokazala, da so hlodi stari več kot 6500 let. Jelke so torej padle v času starega Egipta. Dramatično odkritje je slovenska javnost spremljala razmeroma zadržano, poznavalci pa veliko bolj pozorno. Na novico se je med prvimi odzval mojster goslar Daniel Musek, ki ga je spodbodlo dejstvo, da je les zdrav in primeren za nadaljno obdelavo. Daniel Musek. Les se s časoma vedno bolj, kot organski material, se vedno bolj bliža oglo, ne. In v osnovi postaje celične stene se tanjšajo, strukturno pa ne zgublja tako hiter, ko bi rekel, svoje integritete, tako da v osnovi starost les postaja lažji, malenkost bolj krhek, ampak še vedno strukturno dovolj, če je dovolj močen, je seveda postaja starost zmeram bolj optimalen material za inštrumente. In tukaj je pa ena ekstremna, mislim, situacija, pa še unikum obenem, je z več vidikov zelo zanimivo, pa še ker je lokalno, slovensko, se mi je zdelo res enkratna priložnost, da bi mogoče naredili pod pogojem, če bi lahko zbral ven tak les, ker tudi znotraj, kljub temu, da je les star, mora še vedno strukturno, mora biti les tako raščen, da lahko iz njega naredim solističen inštrument. In drugače ne bi hotel v to, samo zato, da bi naredil. In tako da sem takoj še isti dan sem nekako zbrskal kontakt in poklical Janija Kutina in je bil takoj bil zainteresiran, tako da smo se potem čez nekaj dni smo se že zmenili, sem šel gor v Čadrg in smo tudi že začeli snemati dokumentarc takrat. To je bilo, tudi tukaj je takoj pristopil Aleš Žemla, režiser, ker ga je stvar takoj začela videti tudi velik potencial in nismo, čeprav ni dokumentarc še nekako financiran, bi bilo škoda zamuditi te prve momente, prvo srečanje, pa v bistvu prvi ogled lesa, jelke in tako naprej. Tako da je to vse dokumentirano, zdaj je bilo super, ja, tako, v bistvu tako se je potem ta stvar začela. Zavod Triglavski narodni park je odkritje označil za čudež, ne, saj je les še vedno zdrav in primeren za predelavo. Gotovo so bile tu upletene tudi emocije, vsi, ki smo brali te novice in se začeli spraševati, kaj bo iz tega lesa nastalo, smo bili gotovo tudi nekako čustveno upeti v celo zgodbo. Je bilo pri vas ravno tako? Ja, absolutno je, to je nekaj fenomenalnega, v smislu, predvsem prva reakcija moja je bila, kako je sploh možno, ker mi imamo, na primer, imamo tudi na Ljubljanskem barju tudi manj stare hrastove razne izdelke, pa so v bistvu ne zdržijo, če jih pustiš na zraku,
se posušijo, se skrčijo in razpadajo. Tukaj je pa jelka, ki sploh ni znana kot les, ki bi v vodi recimo dolgo časa zdržal. Ni take vrste les in praviloma bi mogel tak les strohneti verjetno v nekaj letih, mogoče še prej. In zato je tukaj to fenomenalno, ne samo, da je les v bistvu zdržal, ampak je se ga da normalno posušiti in je kompletno ohranil svojo integriteto strukturno, tako da se da iz njega normalno narediti izdelek. V Čadrgu so našli v bistvu 6 hlodov, ne? Za vse so potrdili, da so v bistvu starejši tudi od 2000 let, pa verjetno vsi niso primerni za nadaljno obdelavo oziroma za izdelavo lesenih predmetov, inštrumentov in tako dalje. Ja, jaz mislim, da se da verjetno vse porabiti. Jaz sem specializiran za solistične violine in v bistvu tukaj solistična violina pač pomeni en sklop nekih tehničnih zahtev od inštrumenta. In tukaj je en velik pogoj, osnova, da se sploh lahko kaj tazga naredi, take vrste zvok je material. Pravilno, ne gre tukaj toliko, tako kot se ljudje predstavljajo, ponovat za neko izgled ali pa tip gostota, raščenost in tako, sploh ne gre za to, ampak gre za ene druge stvari. In če teh par enih osnovnih pogojev izpolnjenih, potem se iz tega da narediti solističen inštrument in zaradi tega zelo zberčen pri tem, ker vem iz izkušenj, da absolutno tudi, če je les toliko star, se ne bi dal narediti enostavno ne bi dal narediti solističnega inštrumenta, iz tega bi lahko lepo zvenel, ampak ne bi bil primeren za velike odre. Zdaj te kose tega lesa imate v delavnici, kakšne pa so te lastnosti oziroma vsi ti pogoji, ki jih les potrebuje, ki jih mora imeti, da lahko iz njega nastane vrhunski solističen inštrument? Mislim, les je predvsem ena stvar, že vizualno ima zelo nenavadno barvo, tako v bistvu temno, sivo, zelenkasto sivo barvo, pa ima celo tudi še svetlejše proge vmes. Potem je bilo tudi zanimivo, ker jaz sem bil prisoten, ko smo razžegovali zadnji hlod, zadnjo jelko. In je zanimivo, da je les noter bil, ker precejšnja površina lesa je bila čist še rumena. In potem ta rumena v stiku z zrakom zgleda v kakšnih 10-15 minutah se začne spreminjati v zeleno in na koncu postane siva. Prihaja do oksidacije. Ja, očitno je do neke reakcije verjetno z zrakom. Ja. In tako na prvi pogled les zgleda, kot da bi bil mogoče okužen s kakšno glivo ali kaj tazga, pa v resnici ni. Pa, ko se posuši, tudi na začetku, ko je bil, ko so te hlod, ko ga odpreš, so bili noter čist mehke, to je bilo tisočletja pod vodo in je v bistvu tudi na pritisk s prstom je bil les, ko je ena taka trda spužva. Ampak potem, ko se ta voda izklopi in moram reči, da se zelo hitro se suši ta les, v bistvu praktično ni videti, da bi še bila kakšna amorfna struktura noter, ki bi zadrževala vodo, se mi zdi, da je les precej spraznen in ko se hiter se posuši in potem je nadpovprečno lahek, tako specifično gostota tega lesa nisem je še zmeril, ker ja,
to bo zelo v kratkem čist kot zanimivost, bo tudi ampak je definitivno precej pod povprečjem za jelko, pa tudi za smreko. Proces izdelave vrhunskega godala se začne seveda pri odbiri lesa, pri razrezu lesa in tako naprej. Tu ste imeli v bistvu srečo, da ste lahko sodelovali že pri samem začetku postopka pridobivanja materijala. Vi ste sodelovali pri razrezu, na kaj ste bili pozorni, kako je potekal ta razrez? Ja, na srečo je bilo tako, da je bila ravno ta zadnja jelka. Ker treba vedeti, mogoče samo to razložim, da je prvo, tako kot so mi kotini razložili, je nobeden na začetku ni vedel nič o teh jelkah, noben ni pričakoval, da je to tako staro. Videli so, da je staro, ampak ne, da bi bilo zdaj. In so to kot posebnost nekako vzeli. In so prvo jelko so razžagali v bistvu v neke deske, plohe. In potem so videli, da je les precej nenavadne barve noter in tako, malo zgleda posebno in so zato je potem sprožili, da bi mogoče pogledali, koliko je staro, da bi se dali na analizo. In šele potem, ko so videli, to je tudi potem so mesece trajali, da so prišli rezultati te analize nazaj. Najprej iz Ljubljane, potem tam ljudje endokronološka, seveda so povedali, da je očitno starejši od 2000 let, ker dendrokronologija ima podatke samo za 2000 let očitno nazaj, da imaš primerljive in ja, so potem poslali na Dunaj in na Dunaju so naredili pa to karbonsko, oglično analizo, ki mislim, da je dosti egzaktna in se je potem pokazalo, da je 6500 plus let staro. Ne. V bistvu takrat je padla očitno jelka noter, ne, tista. Zdaj, in zato so potem, ko so to slišali, so ostalimi jelkami čakali, ker so malo razmišljali, kaj bi zdaj, kako bi k temu pristopili, ne, ker se je videl, kakšna posebnost, neka rariteta je to. No, in zdaj, na srečo, jaz, ko sem gledal, se je pa izkazalo, da je ravno ta zadnja jelka, no, ki je potem ostala, ker v eni točki je bilo treba začeti ta les rezati, zato ker bi lahko se na nekih robovih tudi že malo začela določena plesen in tako delati. In je bilo to absolutno prav odločitev. Tako da smo zadnjo jelko, ki je bila tudi mogoče tako najbolj tako zanimivo, vsaj tudi tega, kar sem videl, je imela tudi precej vej in tako. Smo se odločili, da bomo polovico ohranili kot muzejski. Tista polovica je bila tudi najmanj uporabna, tako da bi se kaj delali z nje. Drugo polovico smo pa potem razrezali. Ja, no in to sem hotel reči, da je v bistvu ravno ta jelka se mi je zdela primerna za solističen inštrument. Je bila pač tako, je imela te neke kvalitete, ki sem iskal, tako da smo tam potem izbor naredili. Pa je, moram reči, tudi od te prve je ne par kosov smo uspeli dobiti, ampak zelo majhen procent. Za violino vemo, so dovolj manjši kosi, ampak v načrtu imate izdelavo približno 20 violin in enega violončela. Za violončelo pa je verjetno potreben malce večji kos. Od česa je odvisna izbor lesa oziroma materijala? Ja, zdaj se to bi rad povedal. 20 violin je mogoče, upamo na 20 violin. V bistvu bi bilo nekako
prvi cilj bi bil, če bi uspeli narediti en godalni kvartet. Iz tega se prav ta vključuje tudi seveda violončelo, eno violo, ki ni to, ki je mogoče so mene 7 cm daljša od violine, kar se tiče trupa. Tako da ja, za violončelo je upanje, nismo to še začeli rezati v take segmente, zaradi tega, ker je še vedno v četrtih ta les, zaradi tega, ker je precej kompleksno, to bo tako kot rezanje diamantov. Naredijo celo analizo in tukaj z enim rezom lahko uničeš pač možnosti, recimo sploh za violončelo. Se za violino je manj problematično, ampak violončelo je skoraj dvakratna dolžina violine. Je več kot dvakratna dolžina violine in ob vseh vejah in tako je dejansko, mislim, da imamo samo eno možnost, pač in če to zapravimo, ne bo možno narediti. Tako da bo res dobro treba splanirati in les mora biti že toliko tudi suh, da se bo dal lažje to na neki natančni tračni žagi potem razrezati. Zato, ker režemo pa radialno, to ni ravno tak razrez, kot se ga dela tako na žagah, se pravi se ne razžaguje paralelno v deske. Ampak mi smo zdaj razžagali prvo hlod čez polovico po dolžini, ne čez sredino, potem smo pa tisto polovico še v bistvu razcepili na polovico, tako da imamo zdaj četrti in zdaj naprej bo to žagano, tako kot žagamo les za violine radialno, se pravi tako kot torto in dobiš potem take prizmaste, trikotne segmente, iz katerih se pa potem zlepi skupaj dve polovici ali pa v tem primeru začelo bo verjetno treba iz večjih kosov, kar ni noben problem. Prej ste omenili veje. Uporaben je v bistvu samo les med vejami in dovolj tudi oddaljen od vej. Ja, predvsem tam, kjer se struktura zravna, zato ker se skušamo izogibati vsakem prečkanju rasti, ker akustično tak les ima določene pomankljivosti in tukaj ne gre zdaj za ne govorimo o neki moči zvoka ali karkoli ali pa o neki lepoti barve, to se da vse doseči s kakršnim koli. Gre predvsem za neko posebno strukturo ali pa nek pas frekvenc, ki je pri solističnem inštrumentu izredno pomemben, najbolj pomemben, to je osnovni pogoj. Je neka korelacija med pravilno strukturo lesa in potem seveda iz dobrega lesa se da še vedno narediti slab inštrument. To ni nikoli problem. Ampak iz slabega lesa se pa ne da narediti vrhunskega inštrumenta. Tako da to je absolutna osnova, če hočeš narediti nek presežek v smislu zvoka. Se pravi, s tem lesom zdaj rokujete kot suhim zlatom, bi lahko rekli, občutljivo, natančno, preudarno, razrezi bodo morali biti res natančni in premišljeni. Je v bistvu postopek bolj natančen in premišljen kot pri siceršnjem izdelovanju violin? Mogoče še dodatno, pač tudi vse vse ostanke spravljamo, tudi najmanjše, pa tako, ker je nekako je to, se mogoče na nek način se potem začneš zavedati, ker nasplošno, tudi jaz sem že navajen od svojega lesa, še preden pride do tukaj do delavnice, v smislu, da se začne izdelek iz njega delati, je v njega že toliko in toliko let uloženo, ne? Od poseka, razreza,
sušenja in krojenja in tako naprej. Tako da smo navajeni, tudi če si navajen ročno les obdelovati s težkim srcem, ker tako mečeš ostanke stran, ker je ponavadi v vsako stank že vloženo toliko truda. In tudi težko je dobiti priti do tazga lesa. Tako da tukaj je pa še dodatno, ker je ta zgodovinska nota, praktično tudi tukaj redno ljudi, seveda v glavnem Slovence, pa tudi že tujci so bili, ko slišijo za to stvar, pa hočejo priti, da lahko pridemo samo potipati les. Tako očitno zbuja neko spoštovanje, pač ker je taka posebnost. In tako nenavadno, sploh če to postaviš tudi v nek zgodovinski kontekst, praktično te jelke so, oziroma vse za to eno jelko, ki vemo točno, za kdaj datirano, ostale so mogoče še starejše. To bomo zdaj v kratkem videli, ampak vse tako je bila analizirana, je praktično padla v času starega Egipta. To je nepredstavljivo, ne, nekak, oziroma je tudi tako zelo zbuja domišljijo, inspiracijo, in tudi to je močen element recimo za glasbenika, ki bo mogoče kdaj igral na teh inštrumentih. Ker mi moramo vedeti, da je močan faktor, zakaj so stare italijanske violine, recimo Stradivari, Guarneri, Amati, zakaj so toliko iskane, je tudi ta cela zgodovina, zaradi tega, ker so stare toliko in toliko stoletij in so bile tudi v rokah znanih ljudi. To se pravi, cela ta zgodovina teh inštrumentov je pač neka zgodba, ki jo potem prevzame nek sodobni glasbenik in se nekako prek tega poveže in tudi črpa inspiracijo na nek način iz te cele zgodbe dotičnega inštrumenta. Ne? Ta zgodba je pa verjetno pomembna tudi za javnost, za publiko, ne nazadnje, za tiste, ki bodo obiskovali koncerte, mora biti. Seveda. Sigurno je tudi nek odličen promocijski element na nek način. In ja, daje automatično glasbenika mogoče potisne v nek malo bolj ekskluzivni razred, daje neko to noto ekskluzivnosti. Ne. Čeprav dokazano tudi po vrsti testov, so bili pač slepih testov, primerjalnih med odličnimi sodobnimi inštrumenti pa temi starimi italijanskimi, so skor praviloma vedno zmagali sodobni inštrumenti. tako da je, ampak je razumljivo, da glasbeniki so umetniki, pač violina, naprimer, nasplošno godala, violina, viola še posebej, so izredno težki inštrumenti za igrati. In praktično celo življenje, celo karijero se nek violinist ukvarja z osnovami, s tonsko produkcijo in z intonacijo. V bistvu vadenje je stalnica, to je za vsega. In zdaj, če je inštrument take vrste, da te inspirira, v bistvu, da te vabi k igranju, je potem to igra. Življenje, mislim, postane, tazga glasbenika postane veliko lažje, ne? Zato je, ne smemo poleg raznih tehničnih lastnosti inštrumenta, ne smemo zmanjševati pomena te čustvene note oziroma neke te inspirativne
note inštrumentov, ki je zelo pomembna. Če ta obstaja, je dejansko glasbeniku veliko lažje v življenju. Če se vrneva spet k materialu. Jelka iz Čadrga, se pravi 6500 let stara jelka, bo samo sestavni del trupa, se pravi samo enega dela violine. Če morda lahko samo poveste, kako je violina sestavljena in zakaj natančno se bo uporabil les te jelke. Ja, violina, lahko rečemo, tri četrtine violine, tako rekoč, je sestavljeno sicer iz javorja. Te posebne vrste, v bistvu to ni sorta javorja, to v bistvu uporablja se gorski javor praviloma, je najbolj pogost pri nas, ampak javor z neko, v bistvu z neko gensko mutacijo je sicer, mimo rečemo, rebrasti javor, to je javor, ki ima valovito rast na mesto ravno, se pravi, če ga precepimo, se valovito precep. In da potem, ko se to tak inštrument naredi, da tisto značilno plamena s to valovito strukturo na dnu, na vratu, na obodu. Tako da to je osnovni les. Smreka oziroma tudi jelka, ampak praviloma smreka se pa uporablja za pokrov. In za določene notranje zelo pomembne dele, kot so rebro, dušo, je najbolj pomembnih akustičnih elementov, to je v bistvu tak par milimetrov debel stebriček, ki je zagozden med pokrov in dno. Pa recimo krcli, to so neki taki vezni elementi, pri katerih je obod, ki je ukrivljen iz tankih furnirčkov javorja, v bistvu skupaj zlepljen preko teh krclov in teh je šest pri godalih. Tako da vse te stvari, vsi ti elementi bi načeloma v teh inštrumentih, ki bojo iz čadrške jelke, bi bili tukaj narejeni pač ja, iz te jelke. Omenili ste dušo, to je v bistvu ta okrogla paličica, ki povezuje dno in pokrov, v bistvu pomaga pri zvenu, pri prenosu resonance iz enega do drugega. Vi ste že naredili nekaj poizkusov, ne? Iz te jelke ste že izdelali to dušo. Kakšni so te prvi rezultati? Ja, seveda, zdaj ne moramo, to je zdaj prvi rezultat. V bistvu rezultat, da prvo povem, je bil, rezultat je odličen, tako da seveda ne moramo zdaj še iz tega sklepati ne vem kaj, ampak je pa že to dober znak. Ja, to je v bistvu zdaj prva, da je bil prvi poskus, na primer, iz tega lesa, ker je bila lih taka priložnost na eni moje violini, kjer sem naredil tekom, pač je bila duša malenkost prekratka in sem potem naredil novo, pa sem ravno imel tukaj par takih krajših kosov, ko so bili primerni za to in sem se potem kar odločil da probam. Tako da je spodbudno. Če bi naredila zdaj primerjavo med smreko, ki jo največkrat uporabljate za pokrov violine, oziroma vedno uporabljate za pokrov violine, in med jelko iz Čadrga, in če te dva materiala primerjate, kakšne so te prve podobnosti ali pa razlike, ki najprej bode oči vas kot mojstra izdelovalca goslarja? Mislim, predvsem je ta nizka gostota materiala v smislu lahek, je izredno lahek, se pravi specifična gostota materiala je zelo
res zelo nizka. Obenem je pa les se zdi strukturno v redu, mu nič ne manjka. Take vrste material je nekak ideal, ko ga iščemo. Vsi tudi moram reči, čisto kot zanimivost, da je naprimer smreka, ki je uporabljal Stradivari ali pa zadnji Guarneri, Guarneri del Gesù, je ravno zdaj to vemo tudi, ker imamo možnost teh, ko se dela te CT skene inštrumentov, recimo tukaj se da točno določiti specifično gostoto materialov. In vemo, da je smreka, ko so uporabljali, bila vedno izredno lahka. Mislim, dosti lažja od povprečja. Naprimer, če je povprečna specifična gostota ene pokluške smreke ali pa rečemo neke povprečne smreke v Sloveniji, je okrog 450 kg na kubični meter, je njihova smreka bila okrog 350 kg. Se pravi, to je eno četrtino lažje. In edina smreka, ki jo poznamo, recimo, ki jo tudi jaz uporabljam, taka smreka raste, da bi jaz vedel za rastišče prav, ker vedno zrase taka smreka je samo ta dolina Fieme, Val di Fieme v Italiji. In to je tudi, ta kraj je tudi znan pri njih že dolga tradicija, da je to najboljši les za inštrumente. In ta les ima vedno, če je na tistem pravem rastišču, ima vedno specifično gostoto okrog 350, se prav tako kot to je točno ta les, ki so ga uporabljali stari, mislim vsaj Stradivari in Guarneri. In če primerjamo te številke s čadrško jelko? To bo pa zanimivo, jaz bi nisem še specifične teže zmeril, zato ker moram en pravilen kos prvo pripraviti, da bo lažje ta izračun narediti, pa primerno velik, da ne bo prevelike napake, ampak pričakujem, ker to Val di Fieme smreko redno uporabljam, jaz bi rekel po občutku, da je še lažje. To je že samo to dejstvo, obenem pa, da je strukturno dovolj zdrava, že samo to dejstvo daje nekako upanje, da bo tukaj še, ko bi rekel, nekaj posebenega v tonskem smislu. Drugo pa ta starost, pa v bistvu vsi procesi, kemijski, ne vem, kakšne vse, ki so se dogajali v tem blatu, v tem mulju, bojo absolutno prispevali k eni posebni barvi tega. Jaz mislim, da bojo vse te violine imele prepoznavno, nek prepoznaven karakter. Govoriva o barvi zvoka. O barvi zvoka, ja. Bojo pa, barva vizualno je pa tudi zelo prepoznavna, tako da to bo tudi nek podpis. Ampak barva zvoka bo absolutno nek karakter zvoka bo absolutno prepoznaven tukaj, ker jaz, tudi to je naša izkušnja tukaj Goslarjevo, da je smreka sploh najbolj vpliva na same akustične lastnosti inštrumenta. Seveda, če gledamo znotraj mogoče istega modela violine, isti tip violine, smreka je kot material tukaj sigurno najbolj vpliven in vedno doda tudi nek svoj karakter. Naprimer, sem uporabljal tudi pokluško smreko, sem nekaj inštrumentov naredil, iz pokluške smreke nikoli ne moreš narediti inštrument, ki bi imel podoben karakter kot iz Val di Fieme smreke. Pa ni nič slabši, niso slabši inštrumenti, da bi rekel. Samo enostavno, ne moreš dobiti tiste vrste zvok, ki ga asociramo mogoče
staroitalijanskem. V tem smislu pa les da nek karakter oziroma neko kvaliteto, ki je mogoče nek prstni odtis tudi v tonskem smislu. Seveda tukaj ne, spet ponavljeno govorimo zdaj o mislim, boljše, slabše, ampak je samo dejstvo, da je drugač. Vsak tip lesa da ima nek svoj, ja, tukaj nek prstni odtis. Prej smo menila, da se ničesar ne zavrže. Samo in Jani Kutin, tudi sama glasbenika, sta že izdelala nekaj inštrumentov iz tega lesa. Ja, ko sem jaz prišel, ko sva zdaj stopila v kontakt z Janijem Kutinom, je prva stvar, ki mi je tudi poslal, je neko flavto, so naredili v bistvu Sebastian Gršak je naredil neko severnoameriško indijansko flavto, ki po mojem mnenju zelo lepo zveni, mislim, na krasno barvo. To je pač flavta s pentatonično oglasitvijo, se pravi se ne da, ko bi rekel, ne da se mogoče čisto vsega na njej igrati. To bi bilo tudi zanimivo, še kakšno tako recimo skromatično oglasitev, da bi se dal igrati pač celotni repertoar. Ampak znotraj tega jaz mislim, da vsaj za moje uho res krasno zveni. To je bilo, potem so sami so prvo iz nekih ostankov oziroma z tistih najmanj so se odločili, da naredijo eno liro in s tisto liro tudi samo kot in redno nastopa. Tisto sem tudi slišal, ker je takrat po spletu na ključi je samo Kutin zelo malo po tistem, ko sem se stopil v to zgodbo, je imel on koncert v Škofji Loki in sva se tudi spoznala. Ko govorim o inštrumentih, ki bodo nastali iz tega 6500 let starega lesa, to bo resnično omejena serija. Komu bodo inštrumenti namenjeni? Ne vem, so morda že kakšne rezervacije, kakšna zanimanja za nakup. V bistvu ne vem čisto natančno, kako to poteka, ampak predvidevam, da je ta vest o tem, da izdelujete inštrumente iz tega lesa, verjetno zaokrožila po javnosti, vse pa verjetno po glasbenem svetu. Ja, jaz mislim, da bojo definitivno najbolj ekskluzivna skupina inštrumentov vsaj znotraj godal, kar jih poznamo, zaradi tega, ker toliko, koliko jih bomo uspeli narediti iz tega lesa, toliko jih bo in nikoli več. Eno je že to posebnost, da bo to zdaj jelka namesto smreke, drugo je pa tudi sama starost. Mislim, predstavljajte se tudi, da je neka Stradivarka iz njegovega najboljšega, tako imenega zlatega obdobja, je bila narejena med leti 1700 in 1720. Se pravi, imamo cirka 300 let star les. Mogoče, da je bil ta les v poprečju, vemo, da niso uporabljali nenavadno starega lesa. Za guvernerja vemo celo, da je nekaj inštrumente naredil iz eno leto stare smreke. Zdaj tukaj imamo pa 20-krat starejši material in jaz mislim, da če bo vse šlo tako, kot si želimo, potem, ja, bi bilo, mislim, da bo te inštrumenti zelo, zelo zanimivi. Seveda, mišljeni so zdaj za neko resno solistično rabo, bomo pa videli, mogoče vsekakor prvo je treba narediti. Zdaj, ko bomo videli, da so inštrumenti res tudi funkcionirajo tako, kot si želimo,
potem pa ja, potem bo pač neka omejeno število teh inštrumentov tudi šlo v prodajo. Kdaj pa lahko pričakujemo prvi inštrument? Nekako upamo, da bi za naslednje leto pripravili eno violino za razstavo Charlesa, da bi tam prvič predstavili. Pa mogoče se v tem niti organizatori še kaj dost ne vejo, v bistvu sem z nekom iz lesne fakultete, ki je tudi zraven pri organizaciji, sem že govoril, sem malo tako povedal, ampak lahko bi bilo te stvari še vse planiramo, ker zdaj so se cel ta proces se tako hiter začel, to ni tako stara stvar, to je mogoče kakšen mesec nazaj, da se vse začelo in smo že veliko stvari, se pravim, vse to razrez, potem cela organizacija, kateri inštrumenti se bojo delati, da se je neka skupina zdaj izdelovalcev, da smo dobili ekipo odličnih tudi filmarjev, režiserja, bo zdaj, da bo vse to dokumentirano, kar se mi zdi absolutno v tem primeru še posebej prav. Tako da je veliko stvari se zgodilo in zdaj seveda za v kakšni meri lepo bi bilo, če bi ta stvar bila predstavljena mogoče mal bolj dramatično. Recimo, glede na to, da je razstava Charlesa ponavadi tam v predverju Cankarjevega doma, je zelo lepa razstava, to je letno, ne. Bi mogoče, če bi bili te inštrumenti, mogoče bi bila ena ideja, da bi v sodelovanju tudi s Cankarjevim domom, pa recimo Ministrstvom za kulturo, Ministrstvom za gospodarstvo, ker mislim, da so tako že tudi nekako upleteni v samo organizacijo razstave, pa biotehniško fakulteto, recimo za lesarstvo, gozdarstvo, ja, da bi mogoče naredili tudi v sklopu tega nek koncert, recimo v Galusovi dvorani, da bi bila zadeva malo večje zastavljena kot je sicer. Tudi promocijsko. Da bi bila promocijsko, ne samo zdaj, jaz mislim, da bi bilo tudi, lepo bi bilo, če bi te jelke tudi postale nek povezovalen element za ljudi iz Slovenije. Ker konc koncu je to je neka edinstvena stvar, je iz naše države in izdelki bojo narejeni, jih bojo naredili slovenski mojstri in jaz mislim, da bi absolutno mogli biti ponosni na to. Zato mislim, da se zasluži malo večjo promocijo in ja, da lahko veliko ljudi pride in se to pogleda. Ta zgodba je seveda nacionalni zaklad tako z vidika arheologije, kot tudi z vidika obrti, znanja, ampak kot tako seveda postaja tudi svetovna zgodba. Ravno zato bi si zaslužila še veliko več pozornosti. Absolutno, to je pa jaz mislim, naslednji korak. Mislim, da bi mogoče prvo, ker vsekakor tukaj pričakovanja so velika, nekako tudi na neki mogoče na dost realni osnovi, ampak smisel prvo zdaj treba te inštrumente narediti, videti, v vsakem primeru jaz mislim, da bojo krasno vsi zveneli. To je zagotovljeno. In potem to se moramo zavedati, to je unikum v svetovnem merilu. Ne obstaja kaj tazga. Vi ste svoje znanje izpopolnili v Kremoni, meki izdelovanja violin, zibelki izdelovalcev violin. Morda pa bo ta zgodba na svetovni zemljevid goslarstva postavila Škofjo Loko. Mogoče.
Ja, to bomo videli. Predvsem zdaj je na mene se zato je nehvaležno mogoče malo govoriti, da iz tega lesa, da se dejansko naredi maksimum in da bo tudi izdelava na nivoju materiala. Potem bomo pa videli, ker to bi samo povedal, solistični inštrument je skupek enega, recimo, nekih tehničnih lastnosti, mora biti zadovoljene, pa v bistvu nekih objektivnih, akustičnih lastnosti, pa potem še nekih subjektivnih lastnosti, če temu lahko tako rečemo, za to, da inštrument solistično na nekem odru veliki dvorani z simfoničnim orkestrom, pa tako, da nekdo lahko igra violinski koncert, naprimer, pa se ga dobro sliši, so zdaj že kar dosti dobro vemo, katere so tiste karakteristike v zvoku, ki to zagotovijo. Je pa tudi znotraj Stradivarjevih najboljših violin so razlike med njimi v karakterju. Tukaj pa predvsem na te, kako bi rekel, in tist ravno ta karakter je tist, ki daje eno posebno inspiracijo ali pa en poseben pečat vsakem inštrumentu. In tukaj pričakujem nekaj posebnega. No. Mojster goslar Daniel Musek na leto izdelale do pol ducata violin. Gre za vrhunske solistične inštrumente, na katere virtuozi z vsega sveta čakajo več let. Zgodba z Jelko iz Čadrga, ki se povezuje s strastjo do obrti in ljubeznjo do glasbe, bo gotovo zaznamovala njegovo poklicno pot. Peščica ekskluzivnih glasbil pa bo še leta burila domišljijo in prispevala k vrhunski glasbeni umetnosti. To so bili Glasovi svetov. Oddajo sva pripravila tonski mojster Robi Markoč in Miha Žorž.